Spoštovani, letošnji Mednarodni dan gozdov pod geslom Pot do zdravja in dobrega počutja posebej posvečamo obnovi in negi gozdov, ki sta ključnega pomena za prihodnost zdravih, odpornih in kakovostnih gozdov. Le v dobri kondiciji so gozdovi sposobni trajno prispevati k gospodarskemu razvoju družbe, še posebej podeželja. Prav je, da pri tem upoštevamo, kar izpostavlja vizija slovenskega nacionalnega gozdnega programa. Namreč, da pri trajnostni rabi in pridobivanju gozdnih dobrin ne smemo pozabiti tudi vloge gozdov za zagotavljanje zdravega življenjskega okolja ter dobrobiti in socialnega razvoja družbe. V Sloveniji obnova gozdov poteka večinoma po naravni poti, kjer je potrebno, pa tudi sadno sadik gozdnih drevesnih vrst. Slovenska gozdarska šola se zaveda pomena obnove in nege gozdov za njihovo prilagajanje in razvijanje odpornosti na podnebne spremembe ter vloge pri ponoru ogljika. V zadnjih dveh desetletjih se je slovensko gozdarstvo opiralo predvsem na naravno obnovo. S podnebnimi spremembami, vedno večjim obsegom naravnih ujm in poškodb gozdov zaradi škodljivih organizmov, pa je potreba po obnovi sajenjem vedno večja. Obnova gozdov pred gozdarje, drevesničarje in raziskovalce ter lastnike gozdov tako postavlja številne izzive, da bodo odločitve, ki dolgoročno vplivajo na naše gozdove, pravilne in racionalne. Sodelovanje je tista pogosta beseda, ki jo poudarjam in pomembno je tudi na področju gozdarstva. Zagotavlja namreč uspešno, trajnostno, sonaravno in večnamensko gospodarjanje z gozdovi. Pri tem velja na prvem mestu izpostaviti usklajeno delovanje lastnikov gozdov, javnih služb in ostalih členov gozdno-lesne verige. Le s takim pristopom bomo uspešno gospodarili in še naprej omejevali gospodarsko škodo zaradi vse pogostejših naravnih ujm ter kar najhitreje obnavljali prizadete gozdove. Naj na tem mestu izpostavim gozdni dialog, ki še naprej poteka v procesu obnove območnih gozdno-gospodarskih in lovsko-upravljavskih načrtov. Na ministrstvu se zavedamo, da je negovan in vitalen gozd tudi eden od stebrov obstoja številnih slovenskih kmetij. To dokazujejo tudi podpore iz naslova programa razvoja podeželja gozdovom, gozdarstvu in predindustrijski predelavi lesa, ki so jih bile deležne kmetije ter podjetniki na podeželju. V procesu nastajanja je nov strateški načrt skupne kmetijske politike 2021-2027, ki na področju gozdno-lesne verige na podlagi pozitivnih izkušenj predvideva nadaljevanje in nadgradnjo ukrepov, kot so naložbe v ureditev gozdne infrastrukture, naložbe v nakup mehanizacije in opreme za delo v gozdu, naložbe v ustanovitev skupin proizvajalcev, usposabljanje lastnikov gozdov in sanacija gozdov, ki so jih poškodovale naravne ujme. Velikokrat izrečemo trditev, da so gozdovi naše veliko bogastvo. Še posebej so nam pomembni v teh posebnih časih, ker pomenijo prostor, kjer lahko najdemo mir, uživamo v lepotah narave, pobegnemo pred stresom vsakdanjega življenja in tako poskrbimo za svoje zdravje. Hvaležen sem vsem vam, lastnikom gozdov, da z njimi ravnate skrbno. Ob tej priložnosti pa vas želim tudi povabiti, da v prihodnjih mesecih še naprej aktivno sodelujete pri gozdnem dialogu v procesu obnove območno gozdno-gospodarskih in lovsko-upravljavskih načrtov.